osnova za dobro drevo, dobro sadno drevo je seveda tudi dobra sadika, ki ima predvsem lepo dobro razvit koreninski sistem, ki je pa seveda malo različen glede na to, kakšna podlaga je. V tem primeru imamo podlago MM106, ki ima dosti lep močen koreninski sistem, nekaj močnejših glavnih korenin in pa zadostno število teh drobnih korenin, ki ta prve začnejo črpati. Zdaj vedno moramo pred sajenjem potem te močne korenine nekoliko prikrajšati, da so tukaj rezi lepi, zdravi, zato da potem tukaj zopet te mlade korenine čim prej lepo začnejo odraščati. Potem je pomembno, da je dovolj visoko cepljena, potem takrat, ko sadimo, ko zasujemo, če se slučajno malo posede v sadilni jami, da lahko zemlje nekoliko dosujemo in je cepljeno mesto še vedno dovolj visoko od tal, ker če pride cepljeno mesto v tla, potem požene korenine iz tega dela in potem drevo ali podivja ali pa slabo raste, predvsem pa slabo rodi. Pomembno je, da je cepljeno mesto kvalitetno, lepo zaraščeno, da je sadika trdna, da se tukaj ne zlomi. In pa za jesensko sajenje je zelo dobro, da ima sadika že predčasne poganke, ki so že neke nastavke osnovnih prvih vej na primerni višini. Če pa sadimo spomladi, predvsem pozno spomladi, potem je pa včasih boljše, da je sadika bolj gola, jo prikrajšamo in potem požene te prve veje, ki jih potem naslednje leto prikrajšamo. In pa seveda sadika mora biti tudi primerno velika, da lahko na primerni višini odrežemo. Je pa seveda obraščenost zelo pomembna oziroma odvisna od sorte. Nekatere sorte jablan se bodo obraščale, druge ne. Ravno tako tudi pri drugih sadnih vrstah. Dostikrat je to pač odvisno tudi od sorte. Čisto na koncu sadika mora biti opremljena tudi z etiketo, na kateri je napisana sadna vrsta in pa seveda kdo je sadiko pridelal. Najboljše, da sadimo sadike, ki so zrasle v približno istem klimatu, kot sadimo potem na svojem vrtu, in pa seveda mora biti na njej napisano, katera sadna vrsta, katera sorta je in pa tudi na kakšni podlagi, zato da drevesnici vemo, kakšno sadiko damo in predvsem, da vi doma veste, kako visoko drevo bo potem zraslo.